Kakšni so bili vaši vtisi, ko ste izvedeli, da odhajate na ogled olimpijskih iger v London? Neverjetni, presenečena in skratka super. Ali mislite, da bo padla še kakšna slovenska kolajna? Seveda, jaz sem prepričana. Sam, da bo zlata, ni problema drugo. Mislim, da bo kar zlata. Ni važno, samo da je medalja. Jo. Tako. Zagotovo smo vsi veseli medalj, pa predvsem tale velika gneča, ki se nabira, 120 ljudi nas gre in bomo delovali kot celota, upam. Kaj se bomo naučili o športu, team spirit vzpostavili, ker pa je treba vedeti, da te karte so bile razprodane v 7 minutah. Tako da so se pri olimpijskem komiteju kar potrudili, da so pač priskrbeli te karte. Slovenija! Hey, zdor ne skače, ni Sloven! Hej!